komentirati gospoda Simšiča, kot domnevno naj bi ponaredil srednješolsko spričevalko, še neš komentar na to. Konkretnega primera ne morem komentirati, dokler mi niso znana dejstva. Torej, gospoda Simčiča ne moremo obsojati, dokler mu ni dokazano neko sporno dejanje. Lahko pa seveda načeloma rečem, da oseba, ki bi ponaredila spričevalo diplomo ali bi delodajalcu lagala o svoji izobrazbi, ni primerna za poslanca. To ni sicer osamljen primer, tudi poslanec SDS-a je že podano celo obtožni predlog za... Ja, počakajmo do konca tega postopka, kot rečeno, če se v postopku izkaže, da je bilo tako dejanje storjeno, potem takšen človek ni primeren za poslansko funkcijo. Kako lahko ukrepate potem? No, formalno preneha funkcija poslancu samo, če je obsojen za kaznivo dejanje, torej na zaporno kazen zaradi kaznivega dejanja. Vse ostalo je stvar etičnega ravnanja. Tukaj lahko kot predsednik parlamenta pozovem vodjo poslanske skupine, da ustrezno ukrepa. Mislim, da je treba take stvari razčistiti znotraj poslanske skupine. Hvala.